En lep pozdrav in za vse tiste, ki se ne poznamo, moje ime je Aleksander Šinigo in z vami bi rad delil 13 nasvetov Tony Robbinsa, kako ustvariti imperij, kako dejansko tisti, ki ste podjetniki ali pa bi radi ustvarili svoje podjetje, ravnati, da bo vaše podjetje uspešno, da bo vaše podjetje dejansko prodrlo, uspelo na trgu. Kot veste, sem 15 let že pri njemu prostovoljec najprej, potem senior leader, kar pomeni, da grem večkrat na leto pomagati na dogodke, da sodelujem z celotno ekipo trenerjev oziroma senior leaderjev že vrsto let in najprej sem začel z delavnicami Date with Destiny, sedaj pa zadnje čase vedno več časa namenjam tudi tako imenovanim business mastery delavnicam oziroma dogodkom, kjer pride več tisoč ljudi. In z vami imam nekaj praktičnih nasvetov, ki bi jih rad delil, ki sem jih dobil na tokratni delavnici. Tokrat smo imeli res neverjetno Saro Blakely, ki je najmlajša milijarderka in sicer ustanovila je tisto firmo Spanx, ne vem točno, kaj počnejo, delajo ženske žabe oziroma mislim, da zdaj ima preko 250 produktov v svoji liniji in zraven je bil njen mož Jesse Itzler in res priporočam, da si tega fanta pogledate na YouTube oziroma pogooglate, ker ti zame je bil po dolgem času nekdo, ki mi je inspiriral, navdahnil in mi dal nek zagon, neko motivacijo za moje delo. In zdaj, ker sem rekel, da bi z vami delil te nasvete, bom šel z vami in jih imam zapisane. In sicer prvi nasvet, ki ga je Tony delil z nami, je ustvarite si svojo lastno srečo, sami se postavite v situacije, kjer boste uspeli. To je dosti enostaven nasvet, ki ga že sami poznate, sami veste, vendar jaz samo toliko poudarjam, da sami ste krojači vaše usode, sami ste odgovorni za to, kar se vam bo zgodilo, sami lahko vplivate na vašo srečo, s tem, da ste proaktivni, s tem, da naredite en korak, s tem, da se premaknete, s tem, da se odločite, s tem, da greste naprej proti svojim ciljem, proti svojim sanjam, proti rezultatom, ki bi jih dosegli v življenju. Torej, sami ste odgovorni za to in zato se načrtno postavite v situacije, ki vam lahko pomagajo, da uspete. Načrtno se postavite v situacije, ki vam lahko pomagate, da vam uspe na področju, ki bi radi, da vam uspe. A je to področje finance, karijera, zdravje, odnosi in tako naprej. Naslednji, to pomeni nasvet številka 2, ki sem ga dobil od Robbinsa, je, ne morete postati boljši, bolj uspešni, če boste počeli to, kar ste do sedaj počeli. Že nasplošno poudarjam, da sprememba vedenja je ključ, zakaj se sploh izobražujete in učite. To pomeni, če hočete biti res dobri, če hočete biti res uspešni, če hočete res se premakniti proti svojim ciljem in sanjam, je pomembno, da nenehno izzovete sebe, da spremenite vedenje, da spremenite način, kako se na nekaj odzovete. To pomeni, če hočete biti uspešni na nekem področju, spremenite vedenje, delajte stvari na drugačen, boljši, bolj izpopolnjen način, ne nujno delati skozi nekaj novega, vendar isto, kar počnete, še dodatno izboljšujte. Vlagajte v to, da postanete boljši v eksekuciji, v izvedbi, v doseganju ciljev, rezultatov, konsistentno, vsak dan znova. Ne morete početi ene in iste stvari in zato pričakovati drugačen rezultat, je definicija norosti, ki jo je Einstein že povedal. To, kar je Tony Robbins povedal, je nekako obrnen ta isti stavek, vendar vas spodbujam. Če hočete nov rezultat, drugačen rezultat, rabite novo, drugačno vedenje. Ja? Naslednji nasvet je ta, ki ga je Tony delil z nami, je to, kar se naučite potem, kar mislite, da že vse veste, je tisto, kar v resnici šteje. Jaz sem fasciniran včasih, in to je res primer, ki se mi zgodi večkrat, da ljudje pridejo na NLP praktik in dosežejo preboj. Dosežejo preboj v življenju, v mišljenju, nekaj se jim zgodi v tednu, ko so na praktiku, pa po praktiku in tako naprej. Privlačijo več denarja, privlačijo boljše odnose in to jim traja nekaj časa. In potem ne grejo naprej, da grejo na mojstra, ne grejo na coacha, ne grejo na hipnozo, ne grejo na druge delavnice, ne nujno sam pri meni. To mi je tako fascinantno in nikoli ne razumem ljudi, če vejo, da dela nekaj v njihovem življenju, če vejo, da jim nekaj prinaša rezultate, ne grejo, da bi šli naprej in se premaknili še bolj, še hitreje, še dlje od tega, ker bi radi bili. To pomeni, da pomislite na to, kar skozi ponavljam ljudem, ne? Če hočete
danes v življenju drugačne rezultate, rabite drugačno vedenje, rabite nekaj narediti drugačnega, s katerim boste dobili to, kar bi radi dobili v svojem življenju. To se mi zdi en izmed ključnih rezultatov ali pa ciljev vedenja ali pa tistega, kar bi radi, da se dejansko zgodi. Ja? Danes ljudje, ki so res odlični, ljudje, ki so res dobri v tem, kar počnejo, so ljudje, ki se specializirajo v to, da so odlični, da so najboljši, da nenehno vlagajo svoje znanje. In če pogledate recimo osebo, kot je, recimo, če dam primer, Ronaldota ali pa Messija, ali pa tudi, če pogledate recimo Luka Dončića, ki je zdaj tako uspešen. Vsi ti ljudje so že, recimo, če pomislite, dosegli nekaj, kar redko komu uspe v svoji karieri. In kljub vsemu se še učijo, še izboljšujejo, ker bi radi bili še boljši. In zato je vaša naloga ta, da pomislite, kako se lahko še izboljšate, kako lahko postanete še boljši v temu, kar počnete. Znanje, ki ga dobite potem, ko mislite, da vse znate, najbolj šteje. In jaz vam povem, jaz hodim zdaj kot Tony Robbins 15 let. 11 let, zdaj bo 12 let, odkar sem asistent pri Richard Bandlerju. To pomeni, jaz že vse vem skoraj, kaj bojo oni povedali. In grem tja, zato ker iščem majhne nianse, majhne izboljšave, da postanem še boljši. Ne morete tankati avto in potem se voziti s tistim tankom do konca življenja. Rabite znova tankati. Isto je pri motivaciji, isto je pri ozaveščanju svojega notranjega sveta, isto je pri programiranju svojega uma. Nenehno programirajte svoj nenehno programirajte to, kar imate v sebi in s tem boste postali najboljša verzija vas samih. Ni pri osebnostni rasti pomembno samo, da dosežete cilj, rezultat, pomembno je, kakšna oseba postanete. Pomembna je pot, ne samo cilj oziroma ne samo rezultat. Ja? Naslednji nasvet, ki sem ga dobil od Tony Robbinsa, kar se mi zdi fantastičen, je vrednost, to je nasvet številka 4, vrednost vašega produkta oziroma storitve je odvisna od problema, ki ga rešujete. To pomeni, če bi radi imeli več denarja, zdaj govorimo o denarju in o vrednosti tega, ki jo dajete. Če bi radi uspeli v karieri, če bi radi premaknili sebe k ciljem in sanjam, ja, je ključno, je res ključnega pomena to, da rešujete konkretne probleme ljudi. Vaš produkt, vaša storitev rešuje problem, ki ga oseba ima, ali pa še sploh ne ve, da ga ima. In bolj, ko boste vi v resnici pomagali velikemu številu ljudi reševati njihove probleme, več vrednosti boste tudi vi dobili nazaj. To je vrednost in tudi cena povezana z vrednostjo je odvisna od problema, ki ga rešujete. Če hočete več denarja, če hočete uspeh in preboj v vaši karieri, rešujte velike probleme. Ali pa rešujte majhne probleme velikemu številu ljudi naenkrat, simultano. To pomeni, kako lahko še nekomu nekaj rešim, kako lahko nekomu pomagam, da bo ta oseba uspešna v svoji karieri, da bo ta oseba uspešna na svojem področju. Naslednja stvar, če boste s komunikacijo nejasni, bo to slabo vplivalo na prodajo. Komunikacija je ključ, kako boste ljudem pokazali vrednost. Kako boste ljudem pokazali, da to, kar vi imate, je več vredno od to, kar ponujete. Jaz dostikrat verjamem, da so delavnice, na katere pridejo moji udeleženci, vredne 10-krat, 100-krat več, kot je investicija vanje. In ko pridem na delavnico, ko predstavim produkt, ko predstavim storitev, se mi dostikrat zgodi, da en segment mogoče ne dovolj jasno predstavim, ljudje potem se ne odločijo. In ker jaz tega nisem naredil, nisem prodal, in ker nisem prodal, jim ne morem pomagati. Edini način, da jaz lahko stranki pomagam, je, da ji prodam. Da oseba dejansko investira. Da naredi tako, kot sem jaz naredil. Na začetku moje kariere sem si rabil denar sposoditi. Na začetku moje kariere je bilo tako natesno vse, da nisem vedel, ali bo šlo skozi, ne. In sem investiral v to, da sem lahko danes tukaj, da stojim tukaj pred vami in da lahko drugim pomagam. Če takrat ne bi tega koraka naredil, v resnici se ne bi premaknil proti mojim ciljem in sanjam, ne bi premaknil moje življenje na nivo, kjer sem zadovoljen z življenjem, ker sem srečen na tem, kar počnem, ker to, kar zdaj počnem z vami, to pomeni, da predavam, navdihujem, inspiriram, bi počel, če bi imel zdaj 100 milijonov na računu. Isto. Lahko bi imel zdaj studio
ki bi bil malo večji. Ja? Lahko bi recimo počel to na drugačen način, z neko opremo, ki je bila malo boljša in tako naprej. Še zmeraj bi isto počel, ker čutim, da je to moje poslanstvo in sem prišel zato na ta planet, na ta svet. In zdaj, če se vrnem k temu, jasnost komunikacije pomeni, da ljudem poveste točno, kaj konkretno bodo tam dobili. Ljudje, ki pridejo k nam na NLP praktik, vejo, da dobijo na delavnici tehnike za pomoč sebi in pomoč drugim, da lahko to tehnike NLP praktika mojstra coacha uporabljajo pri vodenju, pri komunikaciji, pri motiviranju, pri spreminjanju sebe in drugih, da praktično lahko s tem ustvarijo novo kariero ali pa bistveno izboljšajo svojo kariero. To jim moram jasno povedati, zato da se potem lažje odločijo. Slaba komunikacija, slaba prodaja. Nejasna komunikacija, slaba prodaja. Jasnost komunikacije je ključ do uspeha v vašem poslu in tudi seveda v vašem privatnem življenju. Naslednji nasvet, ki sem ga dobil od Tony Robbinsa, in upam, da so vam ti nasveti koristni. Če so vam koristni, mi kliknite en like ali pa napišite: Aleksander, te slišimo, te vidimo, en komentar, nekaj naredite s tem, da bom vedel, da to, kar počnem, da vam je koristno, da je fajn, da počnem še kdaj in tako dalje. Naslednji svet, ker se mi zdi fascinanten in verjetno vse poznate, vse, kar govorim, verjetno ste že slišali v kakšnem formatu, v kakšni obliki in ne hočem, da se zdaj ponavljam, vendar, če želite uspeti v poslu, morate narediti za vaše stranke več kot kdorkoli drugi. In glavno vprašanje, ki ga imam tukaj je, kaj je dodatna milja pri vas? Kaj je tisto, kar lahko vi več naredite, kot drugi ne morejo? Kaj je tista stvar, ki vas loči od vaših konkurentov, ki vas loči od drugega, da lahko pomagate ljudem, da lahko pomagate strankam? Jaz dostikrat rečem, da tem poslu, ki ga mi imamo danes, je blazno enostavno začeti. Nekdo danes, da je coach, pride na delavnico k nam, praktik mojster coach, in naredi še neke hipnoze, to pomeni, naredi še hipnotične delavnice in na koncu dobi certifikate, s katerimi lahko postane coach in pomaga drugim. Naslednja stvar, kar rabite, je telefon in računalnik in to je to. In mogoče še dostop do interneta, kar je danes v resnici tako enostavno dobiti in narediti. Izziv, ki ga imajo pa ljudje, je to, da ne grejo dodatno miljo. Da ne grejo do te točke in faze, ko se posel sam dogaja, ko se posel sam vrača nazaj, ko dosegajo rezultate, ko dosegajo cilje, ko se dejansko zgodi ta preboj, do tem ne grejo, ostanejo v neki coni udobja, začnejo se zgovarjati, obupajo pred par korakih, ne naredijo za stranke vse tisto, kar je potrebno. Mislim, ključna stvar, zakaj ljudje pridejo na NLP praktik k nam je, ker konsistentno, nadpovprečno, pred vsemi ostalimi dosegajo naši ljudje rezultate. In zato mi tudi dokumentiramo, mi vzamemo kamere, gremo posnet za te naše ljudi, ker resno dosegajo rezultate. In pomislite samo na to, kaj lahko vi več naredite za vaše stranke. To meni, zdaj jaz, ko snemam ta posnetek, vam dajem neko vrednost z delavnice, ki je vredna $10,000. To pomeni, jaz vam dajem zdaj nek povzetek, 13 točk, 13 nasvetov, za katere, če bi hoteli jih dobiti, bi rabili prvič se vsesti na letalo, iti v Ameriko, tam sedeti. Jaz sicer sem delal, to pomeni, da sem sedel bistveno več kot udeleženci, sem prišel recimo zjutraj ob prvi dan, 15 do 7 že tam sem bil in sem bil do 11, pol noči, enkrat do 1, načeloma to delavnica, hvala Bogu, končal v nekih normalnih urah. Tisti, ki veste, kaj več o Toniju, veste, da Date with Destiny končamo ob 3 tudi kdaj in ne naslednji dan, ne isti dan. In bi rabi investirati veliko denarja. Jaz vam dajem zdaj neko dodano vrednost, nekaj, kar mogoče tega ne bi dobili, če ne bi bili tukaj in zdaj prisotni, če ne bi recimo bili na temu seminarju v ZDA, ne bi dobili vsega tega znanja. Jaz vam ga zdaj dajem v neki zgoščeni obliki, v summary oziroma povzetku, brezplačno. Ja? Naslednja stvar je ta, ni treba, da uporabite moško energijo, če želite uspeti v poslu, drage ženske. Ta nasvet je namenjen ženskam, ki dostikrat grejo z moško energijo v poslu in v karieri se držijo te moške energije. In prav poznam par ljudi, ki so res ženske,
Ne? In veste, da so ženske, ki tako pišejo na njihovi vizitki ali pa v imenu, pa uporabljajo tako močno moško energijo in so izključno skoraj večji del časa v tej moški energiji. Ta oseba se odlično razume z moškimi sodelavci, z moškimi poslovnimi partnerji, manj se razume z ženskimi sodelavkami in ženskimi poslovnimi partnerji. In ker je ta energija nenaravna in ker jo tako močno in izključno nekatere ženske uporabljate, se vam bolj pozna na odnosu, se vam potem pozna v tem, kar izžarevate, se vam potem pozna, da seveda odvračate moške z moške energije ven iz vašega privatnega življenja in seveda privlačite potencialno prijatelje moške, ki pa z vami nočejo imeti nobenih intimnih odnosov, noče biti v intimni zvezi. In kar je še ena slaba stran je ta, da se borite na istem nivoju, kot ste moški, namesto da bi šli na ta nivo višje, ker ženska energija v poslu ali pa ženska energija v kateremkoli drugem področju nadvlada, premaga moško energijo. In mi smo imeli z ene delavnice Tony Robbinsa, smo imeli Saro Blakely, to je najmlajša milijarderka, ja, ki sem vam že prej rekel o njej. In toliko ženske energije, kot ta ženska ima, vključno z moško energijo, to je fantastično. Mislim, to je pravi užitek gledati. In zakaj ona tako uspela, ker je to kombinacijo res dobro uporabljala. Žensko energijo uporabite, če hočete imeti partnerski odnos, tako se jo želite, ima tudi v poslu vam to neverjetno koristilo. Naslednja. Življenje je ples med tem, kar si želite in tem, česar se bojite. Doskrat nas je strah narediti en korak. Doskrat nas je strah, da se premaknemo proti ciljem. Doskrat nas je strah, da nam ne bo uspelo, kaj si bojo drugi mislili, da bomo dejansko se osmešili, da nam ne bo uspelo, da ne bomo znali tega uresničiti. In ta ples, če se predstavljate, da zdaj plešete s tem vašim strahcem ali pa strahom, ali pa plesete s tem, kar si želite, z uspehom, rezultatom, ki bi ga hoteli, je tako, kot da bi rekli, kovanec, ki ima obe plati. In tako je v življenju. Dostikrat se zgodi, da boste nekje rekli, da mi ni uspelo ali pa da vam ni uspelo, pa v resnici je to samo ena plat tega, kar bi radi. In če znate lepo upravljati strahovi, jih zmanjšati, boste lahko uresničili marsikakšno stvar v življenju, ki bi jo drugače ne uresničili. In za vse je neprijetno, ko se prvič nekaj naredi. Ko sem šel prvič v živo, tako kot grem zdaj, z vami, mi je bilo neprijetno. In potem mi je bilo drugič še malo manj neprijetno. In še malo manj neprijetno. In na koncu zdaj, ko sem pred kamero, mi ni več kaj taze, lahko postavim kadarkoli in postavim nekaj, povem nekaj, včasih, ko postavim nekaj pametnega, ker se lahko nedobro pripravim, ker nisem neko strukturo si prej naredil v glavi, pritisnem kar tako brez glavo, posnetek v živo in potem rečejo, Aleksandar, oni posnetek, ki sem neč poslušal, je bil obupen. Vendar, hočem vam to reči, da vaša naloga je ta, da se date čez mejo, da greste ven, da razmišljate out of the box, da razmišljate drugače in da se izzovite te vaše strahove, ki vas omejujejo. Zaplešite z njimi, da boste uspeli in dobili to, kar bi radi dobili v svojem življenju. Bom hvaležen, če lajkate, če je to, kar govorim, pametno, kliknite like, šerajte, delite z vašimi prijatelji, dajte napisati komentarje, ja, Aleksandar, te slišimo, te vidimo, to, kar govoriš, ima nek smisel, niso samo bedarije, ja, in tako naprej. Ja. Naslednji nasvet, to je nasvet številka 9. V življenju od vaših sodelavcev dobite to, kar tolerirate. Če ne dobite to, kar bi radi dobili v vašem življenju, spremenite vedenje. Če niste zadovoljni s tem, kar dobite od vaših sodelavcev, je izziv sam temu, ker tolerirate to, kar v resnici bi moral biti nek standard, bi bila neka meja. Vi ste tisti, ki postavite meje. Vi ste tisti, ki morate postaviti meje vaši ekipi, sodelavcem in tudi v vašem privatnem življenju. V življenju dobite to, kar tolerirate. Če niste zadovoljni s tem, kar dobivate, dajte spremeniti vašo mejo, zahtevnost in seveda to pravilno skomunicirati. V življenju dobite vedno to, kar tolerirate. V privatnem življenju in v karieri. In dostikrat se ljudje zgodi, da obupajo. Obupajo, ker se jim ne da več komunicirati, ker so že poskušali, rečejo neštetokrat, 1000krat, a pa rečejo, včasih vse sem zaprobala in vejo, da to je laž. Upam, da se zavedate,
da vsakeč, ko rečete, vse sem že naredila, vse sem že probala, nič ne deluje, da to ne drži. Da to je laž. Če hočete dobiti to, kar bi radi dobili, dvignite kriterij. In rečete, to je moja spodnja stopnja, pod to stopnjo ne grem. Manj kot to ne bom dovolila, manj kot to ne bom dovolil. Ja? Za vsako točko, če vas zanima kaj več, mi napišite. Samo ena stvar, ki vas bom prosil, je en komentar ali pa napišite en like. Ja, Aleksander, nekaj normalnega si zdaj končno povedal, to sem čakala, ne bluziš toliko. Napišite, ja, Aleksander, to je koristno, me zanima, povej še kaj več o točki 7, 8, 6, 9, 11 in tako dalje. Ok? Fajn, gremo dalje, ste pripravljeni? Ja. Napišite mi samo, da me slišite, no, ker že vidim, da ne bom, če ne, napišite, slišim dobro. Ja, napišite mi samo, da vem, da me slišite, ali pa vidite, dela v redu. Ok, nasvet številka 10. Wow, ja. Poglejmo se ta nasvet. To meni nasvet številka 10 je, če ne boste nenehno in konsistentno počeli to, kar je potrebno za uspeh, ne boste uspeli. To meni Tony Robbins tukaj večkrat poudarja, to, kar je ključ za rezultata, je konsistentno vsakdanje vedenje. V poslu na koncu prinese rezultat. Vsak dan umivati zobe, na koncu pomeni manj obiska zobozdravnika, zobi čisti, urejeni in zdravo neka ustna higiena. To pomeni, če konsistentno to počnete, se ne rabite toliko ukvarjati z zobozdravnikom, kot če bi si umili zobe enkrat na leto. A si predstavljate, da bi si edinikrat na leto umili zobe za 1. januarja, po novem letu si umijete zobe, vse ostale dni si nič ne umivate. Kakšno bi bilo vaše življenje, kako bi vas drugi gledali, kako bi se vas drugi izogibali in tudi kako bi se vi sami pri sebi počutili. To vi veste nekaj, da če vsak dan upravljate to vedenje, da vam to koristi v življenju, da vam to koristi pri zdravju. Ja? Naslednja stvar, ki bi rada, da tukaj pomislite, je, kaj je tisto, kar rabite dnevno konsistentno početi, da boste uspeli na vašem poslovnem področju. In ena izmed stvari, ki Tony dostikrat svetuje, je to, da imate en del denarja, ki ga zaslužite, namenjen investiranju. To pomeni, da rečete, zaslužim X in bom 10% denarja dala in prihranila, en del denarja bom dala v tvegane investicije, en del denarja podarila nazaj ljudem, ki pravijo pomoč in tako naprej. Da imate alokacijo tega prihodka, ne glede na višino. Ja? Ne glede na vašo višino. Ker dostikrat tudi rečejo, ko bom uspela, ko bom imela milijone in milijone, bom darovala revnim. Ko bom uspela, bla, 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 bom v resnici začela varčevati. Z to razliko, da izgubljate to priložnost, ki rečemo obrestni račun, oziroma priložnost za to, da boste zrasli, pa povečali vaš portfelj investicij. In veliko časa je Tony Robbins namenil tudi temu, kako pomembno je zdaj, ko prihaja zima, enkrat prej se bo spet zgodila en obrat navzdol v ekonomiji in mogoče dostikrat se ljudje se sprašujejo, kaj je lahko sprožilec. Sprožilec je lahko tudi tako virusno obolenje, kot ga zdaj imate na Kitajskem, ko se praktično zdaj zapira cela mesta in vasi in onemogoča eno izmed največjih ekonomij na svetu. Ali lahko kitajska ekonomija oziroma zmanjševanje kitajske rasti vpliva na svet? Absolutno. In takrat so trenutki, ko ljudje ponorijo, ko izgubijo neko razsodnost, ko začnejo brezglavo prodajati, ko tisti, ki niso pripravljeni na zimo, ne zmorejo iti skozi situacijo krize in takrat je priložnost seveda za to, da ste vi trezni in da takrat ste fokusirani, razmišljate o tem, kako lahko takrat dodate vrednost, kaj ti ljudje še zmeraj kupujejo, še zmeraj izmenjujejo svoj denar za neko storitev ali pa produkt. Vaša vera, vaša trdnost, vaša samostojnost, to, da verjamete to, kar delate, vam bo lahko takrat v neverjetno pomoč in oporo. In zato sem hvaležen Toniju, da uporablja NLP tehnike in NLP znanja na tem nivoju. Potem naslednja stvar je koristno je, temu, čemur vi kot vodja posvečate pozornost, to tudi sodelavci več počnejo. Vi v resnici posvečate nekaterim stvarem pozornost. Če nekaj načrtno spregledate ali pa temu ne posvečate pozornost, temu
potem tudi sodelavci ne bojo posvečali pozornosti. Izziv nastane seveda takrat, ko to počnete preveč časa, da načrtno mižite na eno stvar, ki se vam ne da z njo ukvarjati, ali pa nečemu ne posvečate pozornosti. In če tega ne boste počeli, tudi drugi tega ne bojo počeli, in potem ne pričakovati, da se bo zgodil, da se bo potem zgodil preboj. To pomeni, vi kot vodje ali podjetniki ali lastniki, je vaša naloga, da pogledate, kaj je najbolj pomembno, da se z ekipo pogovorite, kaj je res pomembno in vsemu tistemu, kar je pomembno, posvečajte pozornost. Če hočete, da se bo zgodil nek preboj na nekem področju, ne morete si zatiskati oči, ne morete molčati o nečemu in to, da ste vi preveč prijazni, pomeni samo to, da na koncu rezultata ne bo. Temu, čemu vi posvečate pozornost, temu bodo tudi vaši sodelavci posvečali pozornost. Nasvet številka 12. Koliko vaših problemov v poslu bi izginilo, če bi imeli vrhunske, najboljše sodelavce? In ena fascinantna stvar je ta, da mi kot podjetniki rastemo. Jaz vidim, da osebnostna rast in poslovna rast pomeni, da prihajajo novi in novi ljudje v vaše življenje in drugi grejo ven. In včasih se bo zgodilo, da se vam bo ekipa povsem zamenjala. Zakaj? Kajti vi se boste toliko spremenili, da boste dobili nove ljudi. In en izmed ciljev vodij in podjetnikov mora biti, da sodeluje, da privlači najboljše možne sodelavce. Najboljšo možno ekipo. Zato, ker s najboljšimi sodelavci, z najboljšo ekipo, boste šli bistveno hitreje proti ciljem. In to vprašanje, koliko problemov v poslu bi izginilo, če bi imeli vrhunske, oziroma če bi imeli najboljše sodelavce, jaz vam povem ogromno problemov. Problemov, ki sploh jih ne bi smelo biti, jih ne bi bilo. Ker z vrhunsko ekipo lahko dosežete vrhunske rezultate. Ne vem, če se spoznate kaj na nogomet. Recimo, da bi vam zdaj dal možnost, da postanete trener ali pa trenerka nogometnega kluba Barcelona. To je klub, ki ga moj sin podpira, zato ga omenjam, ker je pač navdušenec nad Mesijem. In potem bi ta klub, nogometni klub Barcelona, pod vašo taktirko, ja, in vi bi rekli, kako ne bo postavljena, obramba, napad, tudi če nimate pojma, igral proti nogometnemu klubu Maribor. Dajmo Violam, ker je eden izmed vrhunskih klubov v tej regiji in v Sloveniji klub, ki ima največ lovorik v zadnjem času. In bi na klop Maribora postavili, ne vem, trenerja, ki vam je najbolj simpatičen. Recimo Jurgen Klopp, recimo trener Liverpoola, ki je dosegel z Liverpoolom zdaj odlične rezultate. Ali mislite, da bi Klopp z Mariborom ali pa vi z Barcelono premagali drug drugega? Kdo bi bil zmagovalec? Kdo mislite, da bi zmagal? Jaz vam povem, kdo bi zmagal. Zagotovo. Se pravičujem Mariborčanom. Bi Barcelona bila tista, ki bi nadigrala Maribor. Zakaj? Ker so tam top igralci, s katerimi lahko dosežete rezultate. Zato vas tukaj sam vabim, da pomislite na to, kako lahko tako organizirate sebe, poslovanje, posel, svoje življenje, da imate najboljše ljudi okrog sebe. In na zadnji nasvet, in ta nasvet mi je fascinanten in mi še večkrat odmeval v glavi. Hvala lepa za komentarje. Napišite mi, dajte mi en like ali pa dajte mi en komentar, če se vam zdi to, kar je kaj koristnega, kar zdaj govorim. No? In ta nasvet je, ali ste res podjetniki oziroma investitorji, ali ste zgolj zaposleni v vašem podjetju. In jaz dostikrat si rečem, da kako nekdo ve, če je res podjetnik, ali pa če je sam zaposlen v svojem podjetju, je, ali ima exit strategijo. Zadnjič sem poslušal nasvet pri Robinsu, kako se on odloča v podjetju, se odloča v temu, ali bo investiral v neko podjetje ali ne bo investiral. In ima 3 vprašanja, kar se mi zdi fascinantno. Prvo vprašanje je seveda, kakšen problem rešuje podjetje. In to je ključno vprašanje za podjetnike, ključno vprašanje za tiste, ki ste pri meni coachi, oziroma tiste, ki bi radi bili coachi in bi radi uspeli na tem področju.
kakšen problem rešuje vaše podjetje? Kaj sploh kot podjetniki rešujete? In kako definirati rešitev in kako izboljšati to rešitev, mora biti vaša obsedenost. Jaz stalno izboljšujem te moje delavnice. Tisti, ki so bili pri meni na delavnici pred 10 leti, a pa danes, se včasih bo zdela popolnoma drugačna delavnica. In moje glavno vprašanje je, kako lahko tako organiziram moje delo, kako lahko organiziram tako sebe, da res rešujem največji izziv in problem, ki ga imajo ljudje, ki prihajajo k meni. A lahko vsem rešim vse probleme? Absolutno ne. Lahko pa jih pripravim na to, da bojo oni sami reševali svoje probleme, ker jim predajam to znanje, ker jim predajam NLP tehnike, ker jim predajam tehnike hipnoze, ker jim predajam tehnike coachinga. Vedno več se ukvarjam s podjetništvom in prodajo in z vodenjem in predajam te tehnike naprej. Vaša naloga mora biti ta, da rešujete probleme. Naslednje vprašanje, ki ga ima, odlično vprašanje je, kakšen je vpliv tega podjetja na okolico, na svet, na ta planet, kako se bo kvaliteta življenja izboljšala zaradi tega storitva in produkta, ki ga ponujete. In tukaj je ta možnost hitre ekspanzije, ki se v angleščini reče scalability, kako hitro lahko to raste, zelo pomembno, kajti več, in to sem že prej rekel, pri enem vprašanju, več problemov, ko boste več ljudem rešili, pomeni, da boste večjo vrednost dali in bolj bo vaše podjetje uspelo in raslo in tako naprej. In zadnje vprašanje, ki ga ima, je exit. Kakšna je exit strategija? A lahko to podjetje prodate? In vi se morate sami vprašati, koliko je vredno vaše podjetje brez vas? Če ste podjetniki danes in če vi niste v podjetju, koliko je vredno to podjetje? Koliko časa lahko greste na dopust in podjetje še zmeraj zasluži nekaj, dobiva neke prihodke. In ena izmed stvari, ki učim podjetnike, je, tisti, ki so pri nas bili na 5-tier business coachu, je, kako postaviti sistem, ko boste dobili denar tudi medtem, ko spite. Zato je moje povabilo za vas, pomislite na to, ali ste investitorji, podjetniki, ali ste zgolj zaposleni v vašem podjetju. In če ste zaposleni v vašem podjetju, pripravite si načrt, kako se boste premaknili na drugo stran. Za vse tiste, ki bi radi ta znanja, o kateri zdaj govorim, skozi NLP tehnike sami dobivali od različnih ljudi, vas res vabim, da se mi pridružite na NLP praktiku. Vse, kar rabite, je, da napišete e-mail Tjaši, tjasa@mastermindacademia.com oziroma lahko Tjašo pokličete, 041 323 690 je njena številka. In se z njo dogovorite, kako lahko sodelujete, kako ste lahko del te čudovite, fascinantne ekipe. Moja naloga je ta, da ta znanja Tony Robbinsa, da ta znanja NLP-ja prenašam naprej ljudem, ki mogoče nimajo časa, nimajo možnosti, nimajo denarja, da bi šli in potovali po svetu. In jaz vam povem, to je dosti intenzivno. Doskrat ljudje reče, Aleksandar, kakšen srečko si ti. Ta moja vizija, ta moja želja, da postanem najboljši trener vseh časov, da postanem res najboljši trener na nekem področju na svetu, me žene k temu, da se nenehno izobražujem, da se nenehno učim, me žene k temu, da nenehno vlagam vase, da poslušam podcaste, da berem knjige, da pomagam Tony Robbinsu, da pomagam Richard Benderju, da pomagam najboljšim v moji ligi. In verjemite nekaj, kar sem dobil kot nasvet od enega izmed res odličnih predavateljev iz filma Skrivnost, dr. John DeMartinija, ki je enkrat rekel, na eni delavnici, ki sem bil pri njemu, rekel, Aleksandar, če daš roko v kozarec medu in jo povlečeš ven, bo nekaj medu ostalo na prstih. Ko vi pokukate v dobro knjigo, bo nekaj ostalo v vaši glavi. Ko boste prišli k nam na NLP delavnico, samo da boste tam sedeli, tudi če ne boste nič delali več pol, bo nekaj ostalo na roki, boste imeli nekaj za ne sabo. In večkrat, ko boste pokukali na našo delavnico, večkrat se bo vaš notranji svet spremenil in premaknil, da boste dosegli preboje, ki si želite narediti v svojem življenju. Jaz vam povem, da garantiram vam to, da ko boste začeli uporabljati več vašega potencijala, ko boste začeli uporabljati to, kar imate v sebi skrito, ko boste začeli drugače razmišljati,
boste osupli, kakšno bo postalo vaše življenje. Vaše življenje, ki ga imate danes navzven, je posledica vaših misli, ki jih imate navznoter. Če bi radi spremenili svet okrog sebe, če bi radi imeli denar, kariero, odnose, zdravje, karkoli si želite, spremenite vaš notranji svet. Če hočete dobiti to, kar hočete navzven, spremenite najprej navznoter. In zato vas vabim, da počnete to, kar jaz počnem že vse ta leta. Moje življenje je redko navzgor. Zakaj? Ker konsistentno, res konsistentno pridobivam nova znanja, konsistentno rastem, konsistentno skozi dajem sebe čez mejo, ko grem in delam včasih maratonske urnike, ma vem to, da dam ljudem, ki pridejo k meni, najboljšo možno vrednost. Da ljudje, ki pridejo k meni in dobijo tako vrednost za to ceno, ki jo investirajo, da je to nekaj, kar je neprimerljivo. Neprimerljivo. Tako da, zdaj, če imate možnost, da se jim pridružite, napišite v komentarje, ali pa pišite Tjaši, hvaležen bom za to, da ste z mano, začenjamo delati preboje v vašem življenju, premaknite se proti ciljem, premaknite se proti rezultatom. Upam, da vam je bilo to karkoli koristno. Če vam je bilo koristno, bom hvaležen za en like, bom hvaležen za en komentar, bom hvaležen za kakšen share. Bodite v cvetju.